Ta oddaja je dolga z razlogom. Zato, ker je z mano Andrej Škraba. Ok, greva zdaj še malo bolj specifično. Vse nekaj si že govoril zdaj o tem, kakšna je tvoja digitalna marketinška filozofija. Bi tukaj še kaj dopolnil, kaj je tist, kar zasleduješ? Si še kaj tazga spustil ali? Care. Se pravi, okay. To je skrb. Ne? Vedno se treba zavedati, da na drugi strani, ne, pač, ok, lej, ti kot, ne vem, vodja marketinga ali pa kot nekdo, ki dela v enem marketing departmentu, ne, pač nekaj delaš, ne, si, ne vem, v pisarni in si ponavadi ful odmaknen. Od userja tvojega, ne. In spet, če si user, ful bolj razumeš njegov pain in veš, da takrat, ko ima on pain, pač ima problem, ne. In poskrbeti za userja takrat, ko ima problem, ne, to se zdaj nanašam na dober customer support, se mi zdi, da je to new marketing, ne. Se pravi customer pomoč, support. Okay. Tako, pomoč ljudem, ki imajo pain, ki so že tvoji uporabnik. Ne. Jaz tako gledam. Ne. Jaz gledam, na eni strani imaš ves ta social media game, ne, se pravi community management, engagement z tvojimi useri. To je zelo taka proaktivna funkcija v marketingu. Ne. Se pravi, ti v bistvu greš ven, pa sežeš, ne, iščeš, kje so te tvoji ljudje. Ne. Ampak na drugi strani, ne, imaš pa ti v bistvu že obstoječe uporabnike, ne, ki pa tudi od tebe kaj hočejo. In ponavadi podjetja malo pozabijo, da v bistvu imajo že neke svoje kupce, userje, a veš, uporabnike. Ne. In to je pa neka reaktivna funkcija marketinga, ne, kjer ljudje morajo imeti lahek način, da se s tabo pogovarjajo, ne, in da si ti njihov servis, ne, se pravi, da ti v bistvu skrbiš za njih takrat, ko imajo oni neko težavo. In te ljudje, ne, če bi zdaj govorila o tem ROI-ju, ne, pač return on investment, ki ga ti daš v svoje banner ads-e, ne, noben ROI ne bo presegel tega dela, kakor ena ura, ki jo ti plačaš za customer support, pa se ukvarja z people problems. Ljudje, ki pohvalijo customer support, dajo, mislim, to se ne da zračunati, koliko je ta ROI večji. A veš, recimo v računalniški industriji, ne, ena firma, ne bom zdaj povedal kjera, ne, ampak ena firma ima full door customer support, ne, in oni so v bistvu s tem naredili marketing. A veš, ker ljudje rečejo, ja, oni imajo full, jaz se nikoli ne bojim kupiti, nikoli se ne bojim kupiti njihovega izdelka, zato, ker vem, oni so vedno tukaj zame, ne. In sploh zdaj je to tudi nekaj, kar probamo tukaj v NiceHashu naresta, ne, ker kriptoindustrija pa že tako slovi po tem, da je, recimo, vsaj zelo počasna pri tem customer supportu. Ne. Sploh ta rast, ki se je zgodila 2017, ne, je marsikoga ujela zelo nepripravljenega. Ne. So imeli pač zelo podhranjeno to funkcijo customer supporta in to je nekaj, kar čemur probamo mi vedno zdaj dajati veliko pozornosti, ne, namenjati sredstva in tudi, da se ljudje izobražujejo in da znajo pomagati. Ne. Ker ultimativno, ne, je to neka linija, kjer imaš ti res zelo close contact s svojo stranko in ta stranka rata tvoj brand evangelist. Ne. Se to, a veš, to so vse zelo take stvari, ki so že 50-60 let znane v marketingu. Ne. Sama veš, folk preveč komplicira, ne, ja, pa bomo, ne vem, delali neuromarketing, pa nekaj, lej, dej najprej basics naredi. Pa se osredotoča na posamezne kampanje, ne, ja. Pa ok, bomo v prvem četrtletju to naredili, ja, pa v tretjem to, se pravi, ni nekega dolgoročnega pristopa, tako. Se pravi, Zoranom so o tem že zelo veliko govorili, ja, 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 razlike, ja.
ali pa napako, ko jo podjetja delajo, preveč se osredotočajo na kratki rok, tako kot ena, kot dva, tako. Ni pa tega dolgoročnega pristopa z marketingom in to, točno to zdaj poudarjaš. Ne? Se pravi, ali je to customer support, ali je to vključevanje v debate v skupnosti, da razumeš njihove probleme, katere so, da lahko nekoga pokličeš po Skypeu, po Google Hangoutsu in ti pove direktno, ne, kaj bi želel. Pol to zbereš in v to smer razvijaš naprej. In pol bodo oni prvi tvoji uporabniki produkta ali storitve tako. In bo to zate naprej, tako kot govoriš, ne, tudi širal dober glas. Yeah. Ne, tako kot si rekel, customer support, če boš ti eno uro temu vložil pa mu rešil problem, ki ga ima, ja, on bo potem tvoj največji fan in govoril drugim zate naprej. Ja, ja, ja. Na to kanalih, ki mogoče ti sploh ne veš, da točno obstajajo. To, veš, točno ne. To, ne. Tako da, ja, to je ekstremnega pomena. Ne. Drugo je pa content marketing. Ne. Se pravi, recimo zanimiv, ne, ko smo mi na EKB začeli pač blog, ne, so tudi, je tudi direktor, veš, pričakoval, pa s neki ful hitri rezultate, ne. Ampak ne, veš, to se je pol pokazalo, ne vem, čez leto, pa pol, ne. Kaj smo, SEO začeli. Kaj smo, ja, kaj smo imeli mi, a veš, že tistih člankov, ne vem, 30-40, ne. Daj, iz tem je prihajal najbolj kvaliteten, najbolj kvalitetni lidi so iz tem prihajali, ne. In isto je zdaj recimo v Nice Hashu, ne, ne vem, smo mi posnela, veš, neke določene sem te videl, gajde, ne, na YouTubeu. Na YouTubeu, videl. In to je najboljši trafik zdaj za nas, a veš. Ker valjda softver, ne, na nek landing page, a veš, povedati nekaj o softveru v smislu pisane besede je ful manj učinkovito, kot če ti pokažeš, lej, tole je live, ne, tudi folk že dobi, a veš, hitrej dobi nek, nek občutek, a je to res za njega ta solution, ki ga ti provajdeš, ne. Tako da vsak ima pa danes, ne, pač tako, kot Gary pravi, time is everything, ne. In če lahko na nekih teh točkah tega user journeya prehraniš nek čas uporabniku, ne, je to sam plus. Ne. Cool, super. Greva do naslednjega vprašanja in sicer obe podjetji, tako EKVB kot NiceHash, se pravi nastopata na globalnem trgu. Kaj so po tvojem mnenju ključni elementi, ki jih mora ta podjetja zasledovati pri izvajanju digitalno-marketinških aktivnosti? Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se res vprašajo, kako prvič hočejo pozicionirati brand, okay. A ne? Kako bojo to naredili, mogoče s kom bojo to naredili. Ne? Okay. Mi pa rekel, da smo imeli veliko teh partnerstv. A ne? Uh-huh. Se pravi, ti moraš vedno brand, ne? Se moraš vprašati, kam ga jaz hočem umestiti v to. Se pravi, kaj bo to pokrajino. Ja, kaj bo story, ne? Se pravi, kaj tvoj brand zastopa, ne? Velikrat, ne, podjetja se pravi, sorry, napišejo tudi z vidika vrednot. S tem ja, ja, seveda, se pravi, vse, a ne, na kaj ti pomisliš, ne? In eno je pa tako, ne? Eno je, kaj podjetje pa zaposleni vidijo kot ta brand, ne? Drugo je pa kaj tvoji useri, ne? Okay. Spravo, jaz sigurno si predstavljam, da je zelo malo podjetij, ki je naredila, veš, nek research ali pa vprašala svoje userje, kaj je prva stvar, na katero pomislite, ko vidite naš brand, ne? In bi dobil bi verjetno zelo zanimive odgovore, ne? Pa kakšne tudi zelo presenetljive, ne? In se pravi, kako umestiti v to pokrajino, ne? Med svojimi vsemi konkurenti, pa vse, kar se pač vsa podjetja, ki nastopajo, ne, na trgu, mogoče v tej tvoji niši ali pa v industriji. In napisati pač neka pravila, ne? Zdaj, vemo, ne, velike firme imajo ponovadi te brand guidelines, ne? Se pravi, kako se mora ta blagovna znamka uporabljati. Ampak pa vidiš, ne, da se velikrat to sploh ne upošteva. A ne? In tukaj pa jaz mislim, da moraš iti tako zelo v detalje. A ne? Ti se moraš vedno vprašati, ok, moj logo se bo pojavil tam. Ne? Moj logo bo, ne vem, bo del tega, del unga. In tukaj je pa treba iti res, a veš, v podrobnosti, ne? In se vedno vprašati pač, kje bo moj brand. Ne? In pogledati pol, če imaš recimo izdelk, ne, fizičen, a veš, iti čez user experience, ne? Zdaj, če je to čez neko uporabniško izkušnjo, ne?
Zdaj, če je to, ne vem, pri najshešu pač download nekega minerja, ne, se pravi softvera za mining, je treba iti, ne, in to je, in pol se spet vrnem na tisto, kar sem prej rekel, ne, če sem jaz ta user, bom to zelo dobro poznal, ne, to pot. In potem jaz razmišljam, ne, ok, kje zdaj jaz delam branding, a veš, kje je pomembno, da se kaže moj logo, ne, se pravi, jaz vedno razmišljam o tem, da naredim uno, veš, inception te blagovne znamke, ne. In to ti pol pomaga z vsemi temi urodji, ne, ok, objavljamo nekaj na social, ne, ne mi objaviti nobene slike brez tega, da je logo naš gor, ne, ne objaviti nobenega videa, kjer ni to vidno, ne, ne objaviti nobenega PR-ja, kjer not ne piše 10-krat ime našega podjetja, ne, ne UI napisati, ampak nice hash, ne, oziroma pač kar je tvoje ime, ne. Se pravi, in to res deluje, ne, se pravi ustvariti, ne vem, community, ne, vedno gledati, a veš, mi smo pošli celo take, a veš, podrobnosti, da smo vsako sliko, ki smo objavili, je imela v imenu noter ime pod brenda, ne. Okay. Tako da podjetja ful premalo delajo na dejansko na brandingu, a veš, ne. Se pravi, a veš, jaz sem danes vedel, da prijem sem in sem prinesel svoj brand sabo. Mislim, veš, vsi ljudje, ki so bili, ki imajo neko svojo firmo, pa so bili tukaj gostje, pa niso imeli svojega brandinga sabo, so zamudili priložnost. Ne? Se pravi, jaz zdaj vem, da to, ne vem, bo gledal 5000, no, to bo gledal 10000 ljudi, ne, in bojo videli ta brand. Ne? Tako da, ne, isto spet, na Redditu, jaz imam zdaj svojega imena, imam svoj logo in to vidi milijon ljudi, ki tam sodeluje. Ne? In grejo pol počekirati, ne? Tako. Ne vsi, ampak nekateri med njimi. Ne? Tako, ne, in in za vsako, ne vem, partnerstvo, ki ga ti skleneš, vse, kar delaš, ne, razmišljati o brandingu, ne. Se pravi, tako, ki imaš ti, kaj je ta ogromen logo, ne, branding, posod, razmišljati, kje se pojavlja blagovna znamka, pa kako, ne. Pa kaj stoji za to blagovno znamko, ne, tako da, to se mi zdi ful pomembno, ne, in, ne, pa so pa taki triki, ne, pa recimo, najbolj, zveste, fene, ka, veš, ti tako, ja, ti, ka vedno, ka imaš, ne, recimo, mi imamo, veš, imamo Facebook page, ne, in ponovadi so ljudje, ka se, a veš, ka, če slediš temu, vidiš, da se kakšni ponavljajo, ne, ka so ful, a veš, pa daj pošli temu človeku eno majčko, no, a veš, mislim, to tebe ne stane absolutno nič, če pogledaš, a veš, če ti pošljaš 100 majc v enem letu, ne, to ne pomeni nič, ampak un folk, ki bo dobil to majico za ston od te firme, pa on bo to objavil na vse možne social networke, a veš, to je spet, ne, kje se ta brand pojavi, ne, in to so zelo simple stvari, a veš, zelo simple, ti pač, lej, vsazga lahko danes, ne, ki ti ljudje sledijo, lej, dej, pa naredi sam en poseben profil sam za to. A veš, lej, mi smo ta pa ta, dej nam svoj naslov, pa ti mi pošljamo, dobro, zdaj glede tega GDPR-ja, bo to mogoče malo teži, ne, ampak lej, pošilji nek merchandise svoj, ne, in filtreri svojo blagovno znamko posod, kaj lahko. Cool. Ja, in to je v bistvu celotna tvoja filozofija digitalnega marketinga oziroma marketinga na splošno. Na splošno, ne? Ja. Tako, kot si rekel, ne, ne da se osredotočaš na posamezne kampanje, ampak na te bolj neke subtilne načine in čisto iz dolgega roka, ne, tako, kot si zdaj razložil, merchandising, ne, pozicioniranje logotipa, izpostav svoje podjetje na vseh možnih točkah, s katerimi lahko nekdo pride v stik. Tako da, čist drugačna filozofija, kot jo pa dela, rečeva, 90% podjetij na trgu. Ja. Mislim, veš, po eni strani je to tudi nek vpliv tega, da so se v zadnjih letih te, rečemo, da zdaj, da živimo 10 let v dobi social media, ne. In ljudje so pol začeli smatrati, mislim, podjetja so začela smatrati te social media kanale, kot edini način, in dajmo mi zdaj imeti, a veš, budget ali za, ne vem, nek advertising, ne, in v bistvu folk si, mislim, si podjetja sestavijo te marketinške budžete tako, da jih bojo skurla na oglaševanju, ne. Ne razmišljajo pa tako, mislim, marketing ni samo to,
Je vse to, v bistvu, kar sem jaz zdaj govoril, ki pa ni. Tukaj je pa težje ROI izračunati. A veš, mislim, izračunati ROI enega članka, ki ga jaz objavim na blog, je mnogo težje kot ja, tist, a veš, klik, ki mu z UTM-ji lahko sledimo, ne, pa je malo drugač. Ne pravim zdaj, da je growth ni pomemben. Ne. Mi recimo v najsjašu veliko delamo na temu, ne, ker še vedno je to pač science del marketinga. Ne. In jaz to tudi ponavadi tako označim z neko formulo. Ne. Ta drugi del, ki je pa branding, pa content, pa ne, okay. Vse to, označim pa z nekim srcem, ne. Mm-hmm. Ker je to tista, to je nekaj, ki dela ljudi, da se zaljubijo, ne, mm-hmm. Da se zaljubijo v brand. In drugi del, ne, to, ki pa vi obvladate, ne, ki vem, da dobro delate, je pa čisti science. Ne. Mm-hmm. Tukaj pa govorijo številke, veš, in je to tudi pomembno, ni pa to edina stvar. Cool, ja. Sej, ravno to, ko govoriš, ko si to poudaril branding, ne? Mi smo imeli, vem, 3 leta nazaj čist drugačno filozofijo, kako smo iskali ali pa dostopali do naših potencialnih kupcev. Danes pa tist edino, kar praktično delamo, je branding. Ne? Se pravi, tudi ta oddaja je branding našega podjetja. Ne? Zaradi tega, ker preko te oddaje ful enih stvari tudi sporočamo ali pa nas ljudje začutijo, vidijo na kakšen način komuniciramo, ne? Ok, ja. Večinoma smo tudi tukaj z Oranom, ampak da smo tudi začeli druge ljudi vključevati v to oddajo, ne? Se pravi, zaposlene. Ne? Kar je pa druga zadeva, ki tudi razmišljamo zdaj že pol leta, pa se moramo lotiti, je pa ta vloganje. Ne? Se pravi, da bomo mi preko tudi zgodbe predstavili, kakšen je naš vibe agencije, kako se pri nam stvari dogajajo, kako sodelujemo mi z naročniki in tako naprej. Ne? Da, in tukaj potem je več ciljnih skupin, ki to lahko najdeš. Ampak to je to, kar si omenil, branding, ne? Kako ti sebe pozicioniraš. Cool. In kaj bi ti mogoče svetoval slovenskim podjetjem, ki nastopajo na globalnem trgu, pa naprimer, ki si že prej omenil tudi, da pri EKVB ste vi s praktično 0 proračuna izvajali marketing. Se pravi, kaj bi jim ti svetoval slovenskim podjetjem, ki nastopajo na globalnem trgu in imajo proračuna ali pa velikega proračuna? Ja, mislim, proračuna. Če nimaš, to je meni zelo všeč, ne, ker je Gary, mislim, jaz sem takrat, ker sem se ful učil o marketingu, sem veliko Gary vedno čakaj gledal, ne. Zdaj, on je, zdaj, ne, ima on malo drugačen content, kot ga imel takrat. In takrat content je bil ful všeč in sem se veliko naučil, ne. Okay. In takrat je mi je bilo zelo všeč, ko on rekel, ne, ja, ti, če nimaš resursov, imaš sigurno čas. Ne. In če hočeš nastopati na globalnem trgu, je mogoče dosti že to, da prvič najdeš place, kjer so tvoji useri. Tudi če je to forum, če to ni zdaj, ne vem, Facebook skupina, če je to forum, kjer se, ne vem, 60 let stari ati pogovarjajo o, ne vem, lesenih letalih, ne, daj se tam začni engageat. Daj začni nekaj delati. Odgovor vsem, ker neki pišejo na to temo, ki bi lahko bila povezana s tvojo rešitvijo. Pej tudi Twitter search. Veš, to so take čist simple stvari, ne. Mislim, najti vse možne profile, ki bi mogoče lahko tebi sledili, pa jih začni followati, ne. Že to, a veš, da ljudje ponavadi, ne, imajo na Twitterju, kaj jaz vem, 500 followerjev. In ti ponavadi opaziš mnoga followerja, ne. In če začne firma nekomu slediti, pa je to relevantno, ne. Ne pravim zdaj, a veš, ponavadi novičarski portali ti začnejo slediti, ne, ki hočejo te pretegam. Yeah. Če ti pa začne slediti, a veš, ena firma, mogoče, ki pa nekaj dela, ki bi tebe res zanimalo v smislu, ne vem, da imajo nek nišni produkt, ali pa nekaj tazga, ne. Je pa to dober način, ne. Pol pa tretje, ne, ne začnejo razmišljati o medija vsebinah, ne. Tudi ta mi je zelo všeč, ne. Medija vsebinah, kakšne so to vsebine? Če si bolj specifično. Kakršno, a veš, kakršne kol, ne vem, če zdaj se ukvarjaš, ne vem, z interior dizajnom, ja, pa bo nek Instagram, ne. Ne vem, če so to Lego kocke, greš na tist Lego subreddit, a veš, okay, mislim, okay. Tako. Se pravi, čeprav razumem, da identificiraš te kanale. Kanale, okay. In potem kaj
te kanali, oziroma te useri, ki so na teh kanalih, kakšen media content oni konzumirajo. Le, če je to video, ne, začni se tudi vi tukaj, ne, to ni zdaj neka full high-end profesionalna produkcija, ampak izpade pa dobro, zato ker lahko danes dober content narediš za zelo malo resursi. In ponavadi je lih to, ne, da ljudje mislijo, da rabeš ful ogromne resurse, ne, da nekaj narediš, ampak že moja astra.si je primer, da ne rabeš veliko resursov. Ponavadi je bolj tisto, da si ti vzameš čas, pa da narediš nekaj kvalitetnega. A veš, ne vem, da napišeš nek content, ne. Vsi pa mislijo, na ja, pa moram imeti, ne vem, 100 čukov, da zaženem neko kampanjo. Ja, ni res, ni vse v paid advertisingu, ne. Je veliko v tem, da ti nek čas uložiš, ne. Tako da podjetja, ki hočejo imati globalno prisotnost, ne, naj si najprej vzamejo čas. Naj si vzamejo čas, lepo, vzam si 2-3 mesece, pa samo raziskuj, ne. Saj vem, ekonomija se hitro premika, pa ponavadi se ni lahko vzeti časa. Zato pa moraš imeti zelo passionate ljudi. Ker jim to ni služba. Ja, ampak da bodo tudi domov pridejo, še imeli na preži, pa prišli pogledati, pa raziskati in tako naprej. Tako. Kul, ker Zoranu so tudi že večkrat v oddajah povedala, koliko je nas sploh prišel, koliko je bil budžet, proračun, da smo mi ta studio postavili. Mi smo začeli v bistvu z Zoranovim fotoaparatom, kamero, ne? Pa temi lučkami, ki so okoli najo. Se pravi, investicija je bila, ker je Zoran že ti smel, 300 evrov. In tako smo začeli, ne? Ok, potem se je pa zadeva širila, pa smo novo kamero kupili, ki je v bistvu zdaj naša, pa smo potem drugo kamero kupili. Ampak to je potem naprej, ker so se stvari odvijale. Začeli smo pa, investirali smo pa 300 evrov, pa, tako kot si rekel, vzeli smo si časa. Nam gre tukaj veliko časa, da to delamo. Ni toliko, ko bi ljudje vedeli, koliko je ur, ker smo pol prisotni, ok, napišemo blog, pa na YouTube objavimo, pa je ten tekst, potem na Facebooku objavimo, zdaj smo začeli še s podcastom, tako da to ti vse zame čas, ampak je pa medij in ga razparceliraš na vse te kanale. Cool. Drugo poanto bi pa še tudi rekel, ko sem te že prej hotel vprašati in sicer, oziroma ko sem te vprašal, kako si pa nastopil, a si z blagovno znamko se vpišeš na te razne kanale, ali je to kot ti, kot oseba. Ker jaz mislim, da zelo velik problem je, ki ga tudi mi velikrat opazimo, da se ljudje ne radi svojim imenom vpišejo. In to tudi izhaja iz problema, ker niso strastni, ker, a veš, ker ni to, ne dihajo tiska. Potem ponavadi vedno s podjetjem, ampak kot neka oseba je veliko lažje se pogovarjati ena na ena z drugimi. In to je zelo velikrat tudi, se pravim, ta problem, na kakšen način, ker sploh ne bi smel biti, ampak ko mi neki podjetju predlagamo, rečejo, ja, kako pa naj to, s podjetjem, z osebo. Ja, pa rečemo z osebo, ne? In ja, to pa ne. In se že tukaj ostal. Tako da to, jaz mislim, da že ta mindset, logiko tega pristopa, o kateri danes govoriš, ki se čist razlikuje ta filozofija, kot druga podjetja delajo na trgu, že sam to miselnost, kar reče mindset, je treba spremeniti. To, če to se zasviča, že veliko narediš. In ti si verjetno, ko si prej tudi omenil Garyja Vaynerchuka, on ti je na nek način tudi to dal, ta switch v tvoji miselnosti. Pa se tudi, če ti pogledaš primer Tesla pa Apple. Ponavadi, ko pomisliš na Tesla, ne pomisliš na njihov logo, ampak pomisliš na Elona Muska. Ko pomisliš na Apple, pomisliš na Steve Jobsa. In to je, mislim, close debate, a veš, mislim, ponavadi ljudje blagovno znamko povezujejo z človekom. Ok, so blagovne znamke, ki so, ne vem, ko obstajajo že 100 let, a veš, ki se je pozabil že, kdo je bil founder, pa ne vem kaj, ne, pa je res pol zdaj logo v ospredju, ne, ali pa, ne vem, res neko zavedanje ali pa občutek, ki ga imaš ti z brendom, ne, ne vem, mogoče primer Coca-Cola, ne, je nekaj, ki ti ne boš na ljudi pomislil, ampak res na uno stekleničko pa feeling, ne, Coca-Cola, ampak do tja se pride pa tako, da imaš ti nek močen personal
A veš, personal presence, ne. Tako je. Tako da jaz, ja, jaz tudi, ko me kdaj kdo sprašuje, a veš, za nasvet, rečem, lej, daj se izpostav, ne, kar delaš. Sej, komod, lej, lahko ti ločeš, ne, pa pa spet prijemam do tega. Ja, pa pa ne na Facebook objavljati vse, mislim, a veš, iz svojega private life-a, ne. Imej social media, pač, ne vem, za biznis, ali pa čist loč te profile, ne. Ni to, ni to težko. No. O tem bi lahko ful govorila, ker zdaj si spet dobro poanto izpostavil. Ne? One dva, ko pomisliš na Apple, ko pomisliš na Tesla, pomisliš na Elona pa Steve-a. In se pravi, moja poanta gre v smer vrednot. A ne? Se pravi, ponavad se te vrednote founderjev, CEO-jev, ful povezujejo z vrednotami podjetja. Zato, ker sta bila one dva ustanovitelja le tega. In to se vidi pri koliko sta bila ona močno upletena, pa zakaj sta potem tudi vidna. Ne? In zelo podobno je tudi pri nama. Ne? Vrednote, na katerih gradimo mi v Point Outu, se zelo povezujejo take vrednote, ki jih tudi Zoranom zasledujejo. Ja, ja, ja. In to tudi potem je vibe tak v naši agenciji. Ampak to pride spontano in ja, tako kot sem lepo rekel, moraš se izpostaviti, ne, kar velikrat ljudem rečeš. Ja, moraš biti izpostavljen, ne. Mi dva morava biti prva tista, ki se bova izpostavila. Potem pa lahko to od vseh drugih pričakuješ. Ja. Cool, ok, da ne bova predolga, ker mislim, da sva že zelo, zelo dolga, bi te zakončil, vprašal, na kakšen način se razvijaš iz digitalno-marketinškega področja, se izobražuješ, se pravi, kako to vse skupaj pri tebi poteka? Ja, tukaj imam tudi eno pač svojo teorijo in sicer jaz zelo malo berem o stvarih, ki so povezani direktno z marketingom. Ok. Jaz berem vse drugo, ne, se pravi, ne vem, filozofija, zgodovina, psihologija, sociologija in pa te stvari povezujem s tem, kar delam. Ker dostkrat ne vidim, ne vem, svoje frende, ne, ki so tudi v marketingu, a veš, in si naročijo 10 knjig iz Amazona, ne, in to seveda delijo na Facebooku, kako so oni fajn, ne, in so vse knjige, a veš, marketing to, marketing uno, marketing to, pa veš, da je vse je reciklaža enih in istih konceptov, ne. Mislim, le, ti si lahko vzameš samo eno, ne vem, knjigo, ki ti pove nekaj o teoriji marketinga oziroma nekaj, ki je čist basic, ne? Ampak ti kot marketing človek moraš biti zelo širok, ne. Moraš biti in psiholog, in mogoče moraš poznati več trende iz zgodovine, poznati industrijo, ne? Tako zelo, zelo, to je res ena taka funkcija, ki je ful, veš, široka. In moraš ti tudi sam biti zelo širok. Tako da jaz bi vsem priporočil, da berejo vse drugo razen marketinga, ne. Dej bo A to vse, ki je toliko časa neko knjigo, tako, ki je zelo specifična ali pa nek koncept. Ja. Ne, vse pa, no, kar pa je povezan z mojo kariero, je pa, so pa stvari, ki se tičejo managementa. Mene zelo zanima, kako narediti delovno okolje prijetno, kako, veš, kaj je žene ljudi, kaj je motivacija, kako ljudi motivirati, kako bi dober vodja. Tako da eno knjigo, če bi izpostavil, no, bi bila Multipliers. Okay. To je knjiga, ki govori pač o vodjih. In načeloma, ne, imamo vodje, ki se jim reče Multipliers. Zapravo to so ljudje, ki imajo nek multiplikativen učinek na druge ljudi pa organizacijo. A ne. Pa imaš pa na drugi strani, imaš pa diminishers. Ne. To so pa ljudje, ki dajo sebe na prvo mesto, drugi zaterajo. In glavna razlika, ne, v bistvu tako nekak zaključek, zelo dober indikator, kakšen vodja si, je, ko ti odideš iz podjetja. Ne. Ali si ljudje oddahnejo, ker si šel in okay, ta, ni več tega debila, ne. Ali pa folk pride do tebe pa te vpraša, kam greš, a grem lahko s tabo. To se mi zdi, da tisti, ki zasledujejo pač menedžersko pot oziroma neke vodstvene položaje, se morajo vedno vprašati, koliko ljudi jim sledi. To je tako, bottom line. Cool. Kjero knjigo drugače zdaj bereš? Zdaj berem pa tole od Jordana Petersona, 12 Rules for Life. 12 Rules for Life? 12 pravil? Mislim, da je tako naslov, 12 Rules for Life.
Pa vmes berem še tisto, no, tako postopoma. Ko je že so Tima Ferisa, Titans. Ne vem, Titans nekaj. Ja, tako. Poznam, cool. Če še jaz šeram, jaz trenutno berem Why We Sleep, ki je prišla letos ven in sicer je od enega raziskovalca, se pravi čist na znanstvenih podlagah, raziskavah napisana knjiga, prišla letos ven in sicer jo je napisal glavni raziskovalc laboratorija za spanje na Berkeleyju. Tako da zdaj sem nekje na eni tretjini, ampak tako, na splošno ful priporočam, ker ti da neke, nisem še se pravim cele prebral, ampak da ti zamisel, koliko je spanje pomembno, pa vse, tudi koliko alkohol vpliva na spanje, da ful ni dober vina pit pred spanjem in tako naprej. Pa kaj še berem, ne, pred kratkim sem pa prebral Fast Mimicking Diet, tako da jaz tudi ful berem teh knjig, ki so izven pač področja marketinga, ker tako, kot si rekel, to ti krepi sliko, obzorja in stvari potem povezuješ med sabo. Ne? In tudi poanta, čist iz mojega lajfa, veš, jaz sem se mogoče na začetku moje poslovne karijere ful osredotočil samo na biznis, pa delo na polno, zelo malo sem bral, se pravi ful enosmerno, samo poslovna plata, ne? Vse, kar se dotikal marketinga. Ampak pol, ko sem prišel čisto v drugo smer, pa se začel še osebnostno bolj razvijati, pa tudi preberati knjige, vse so bile vmes tudi marketinške knjige, ampak še iz drugega področja, potem pa začneš, koliko si rekel, povezvati stvari med sabo in se ti začnejo odpirati stvari. In to pol vse vpliva na vodenje podjetja, na razvoj, kaj prenašaš na zaposlene, na sodelavce in tako naprej. Tako da to je res ful pomembno. Cool, ok. Bi še kaj dodal za konc? To je to, hvala, da sem povabil. Ni za kaj. Tako da s tem zaključujeva oddajo. Če imaš kakšen komentar za Andreja oziroma vprašanje, ali pa če bi se prijavil, ne, rad na Seminar ali pa si napisal v preteklosti kakšen članek na to temo, pingan, kontakteri Andreja in seveda boš tej osebi z veseljem odgovoril. Ne? Cool. Tako da hvala, ker si bil z nami in se vidimo naslednjič. Fino bodi, čao. Why?